Kamenská peč vytrapasilna hiša, ki je popolnoma zrakotesna in ima tudi ta nemški standard, da če vi kljuko odprete, če kamin odprete, sam zapne tole kljuko noter in sicer, če vrata spustite, se sama zaprejo pa zaklenejo. To je recimo zelo pomembno pri nizkoenergijskih pasivnih hišah, ki imajo noter rekuperator, da v nobenem primeru dim iz samega kamina ne more potegniti v prostor. Na tej točki se pa odpirajo, potem bom rekel, primarni in sekundarni zrak, to se pravi, na tej strani je primarni zrak odprt in sekundarni, zdaj zaprete primarni zrak, to je tako, ko pride spodaj v kurišče, če pa to točko še naprej vrtite, zapirate, pa še sekundarni zrak, to je pa tako, krožite, ki nima stekla, da steklo ne zastavi notranje kurišče. Še to prednost je, da sekundarni zrak gre ob zadnji strani kamina gor in je dobesedno predgreč, zaradi tega, da dela pravilno zračno zaveso. Kamin je prav namenjen pasivnim hišam in sicer 2 do 4 kW.